Dobar dan vsem. Poglejmo zdaj, kako rabiti Kramerjev pravilo za reševanje sistemov treh enačb, treh linearnih enačb s tremi neznankami. Deluje na podoben način kot Kramerjev pravilo za sisteme dveh linearnih enačb z dvema neznankama, zato prej sem vam splašal pogledati tisti video. Torej je zelo podobno, težava odveč je, da moramo zračunati determinante teh matrik, ki imajo tri vrste in tri kolone. Tisto je malo bolj težko. Torej tukaj, še eno opomba, tukaj sem dal precej majhne koeficiente, precej majhna števila, zato da se zlahka zračuna, da vam pokažem to metodo. V tem primeru tukaj mogoče se izplača ne rabiti Kramerjeve metode, ampak kako drugo. Celo v resnici, če vi opazite, tukaj imamo minus y plus y plus 3z minus 3z. Če seštejemo prvo in tretjo enačbo, gresta proč y in z, x seštevamo, tukaj seštevamo števila, dobimo hitro, koliko je x. Ali pa, na primer, bi se izoliral y tukaj. V tem primeru zares se ne bi splačal, ampak je samo zato, da vam pokažem, kako deluje ta metoda. Torej, te koeficiente sem tukaj prepisal. Tukaj ni z, zato damo plus nič z. Torej, tukaj imamo nič. In zdaj, kako se zračuna determinanta te matrike? Rabimo tako zvano Sarrusovo pravilo. Je samo mnemonično, zato da mi se spomnimo, kako se izračuna. Torej, se prepiše prvi dve koloni. 2, 3, minus 1, minus 1, 2, 1 in sedaj kaj naredimo? Torej, mi bomo pomnožili med sabo te vrednosti, te vrednosti, te vrednosti in bomo seštevali. Torej, 2 krat 2 krat minus 3 je minus 12. Tukaj množimo z ničlo, prije nič. Tukaj imamo plus 9. Potem moramo odštevati, torej v bistvu bomo menjali predznak. Kaj bomo odštevali? Te produkte. Štartamo tukaj z desnega zgornjega kota. Te in te. Torej, tukaj dobimo minus 6, ampak moramo menjati predznak, zato damo plus 6. Tukaj imamo eno ničlo, torej plus nič. Tukaj imamo plus 9, ampak moramo menjati znak, pride minus 9. Torej, tukaj 9 minus 9 se uničita, minus 12 plus 6 je minus 6. Ta d je prišel različen od nič. To pomeni, da sistem je določen in bomo imeli eno samo rešitev. Sedaj izračunamo dx. Bomo dali namesto kolone od x-ov, torej prva kolona, bomo dali te vrednosti. Minus 1, 1, nič. Minus 1, 1, nič. In ostali dve koloni prepišemo od tukaj, ki pride še od tega začetnega. Torej, spet Sarrusovo pravilo, prepišemo prvi dve koloni. Torej, tukaj, če pomnožimo, pride 6. Tukaj imamo ničlo, torej prije nič. Tukaj imamo plus 3, potem moramo odštevati, torej menjamo predznak. Torej, tukaj imamo eno ničlo, torej prije nič. Tukaj prije tudi nič. Plus nič, plus nič. Tukaj imamo 3, plus 3, ampak moramo menjati predznak, torej minus 3. Torej, ta se uniči, s tem dobimo 6. In zdaj lahko že direktno zračunamo x, ker x je dx ulomljeno d.
6 uljomljeno minus 6 je minus 1. Vsekakor tudi opazite, da d ne sme biti nič, ker dx delimo z d. In torej ne smemo deliti z ničlo. Ja, torej smo dobili x. Sedaj napravimo tukaj dy. Torej, kolono od y-ov, to vmesno kolono moramo nadomestiti z minus 1, 1, nič. In ostali dve koloni prepišemo od tukaj. Ali pa od tukaj. Zdaj, za Sarusovo pravilo prepišemo prvi dve koloni. Torej, tukaj, če pomnožimo, dobimo minus 6. Tukaj imamo eno ničlo. Tukaj imamo tudi eno ničlo. Ja, je prav, ja. Ne, sem se nekaj pomotil. Ja, je prav, vse prav. Torej, potem. Tukaj moramo pa odštevati, ne? Tukaj imamo produkt je minus 3, ampak moramo dati plus 3. Tukaj dobimo nič. Tukaj produkt velja 9, moramo dati minus 9. Ja, in torej minus 6 minus 9 je minus 15, plus 3 je minus 12. Lahko izračunamo y, ki je dy ulomljeno d minus 12 ulomljeno minus 6. In je plus 2. Sedaj, dz se izračuna na isti način. Tretjo kolono, tisto od z-jev, nadomestimo tretjo kolono z minus 1, 1, nič. Prvi dve koloni vzamemo od tukaj, ali pa od tukaj, in potem rabimo spet Sarusovo pravilo in pride isto, torej zdaj ne bom še enkrat to zračunal, dz, če računate, dobite, da je minus 6. In torej z je dz ulomljeno d minus 6. Ulomljeno minus 6 in torej pride plus 1. Ja, tako. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.